Ob današnjem dnevu varnosti v cestnem prometu, Evropskem dnevu, se bi želel obrniti seveda na vse državljane Republike Slovenije, predvsem z tem sporočilom, da moramo narediti več za varnost v cestnem prometu. Več moramo narediti vsi. Najprej vlada, potem organi, ki so v sestavi vlade oziroma organi, ki so za to odgovorni, policija in ne nazadnje seveda tisti, ki nas učijo voziti in seveda vsi tisti, ki smo udeleženci v cestnem prometu. V Sloveniji na žalost imamo še vedno preveč prometnih nesreč. Vendar smo kljub zelo močnim in ostrim kritikam v prejšnjem mandatu uvedli zakonske spremembe, ki so samo v enem letu veljavnosti zakonodaje zmanjšale število žrtev na slovenskih cestah za več kot 100. Tako smo v letu 2008 imeli praktično takšno število smrtnih žrtev na cestah kot v letu 62. To je zavidljiv podatek in seveda ta trend se nadaljuje. Tudi v letu 2009 je število smrtnih žrtev padalo, ne s takšnim tempom, vendar samo zakonodaja in ukrepi, ki jih policisti izvajajo na terenu, niso dovolj. Treba je spremeniti kulturo obnašanja na cesti in zato mi je seveda zelo žal, da vlada, ki danes vodi državo, ni sledila tistim načrtom, ki smo jih imeli v notranjem ministrstvu v času našega mandata, da vsi mladi vozniki morajo opraviti na račun države dodatno usposabljanje v varni vožnji. To bi bil nek vložek približno 4 milijonov evrov v letnem nivoju, ki bi bistveno pripomogel mladim voznikom, da bi bolje obvladali svoje vozilo in seveda s tem imeli večjo možnost, da se jim ne zgodi prometna nesreča. Kot vemo, so glavni vzroki tragičnih nesreč na naših cestah še vedno prevelika hitrost in alkohol. In tukaj nas čakajo seveda še nadaljnji koraki, tako da v bistvu ne razumem, zakaj že nismo sprejeli zakona, kjer bi storilce prometnih nesreč z smrtnim izidom, ki vozijo pod velikimi količinami alkohola, obravnavali ne kot prometni prekršek, ampak kot kaznivo dejanje. Na tak način bi seveda dodatno prispevali k zmanjševanju voznikov, ki vozijo pod vplivom alkohola na cestah. Vem, da so to mogoče malce preostri ukrepi, vendar samo na takšen način in z preventivo in izobraževanjem, tako v osnovnih šolah, srednjih šolah in v avtošolah, so druge zahodne države uspele doseči rezultate, ki so jih, se pravi manj število mrtvih na število voznikov in število prebivalcev v državi.